Fleksa po 50. Investicijsko zavarovanje Fleks za odrasle. Lahko do konca meseca sklenete s posebnimi ugodnostmi. Fleks za odrasle iz zavarovalnice Triglav. Dobro večer, drage gledalke in dragi gledalci. Tole je oddaja Minute za kulturo. Z nami nocoj sta Matic Poropatič in Vič Teh, kreativna člana ustvarjalnega filmskega društva Loke Studio. Pozdravljena. Zdravo. Lep pozdrav. Že večkrat sta bila pri nas. Mislim, da ste že kar navajena na tele stole. Ampak danes je prav poseben razlog, da sta prišla. In jaz predlagam, da mogoče Matic na začetku poveš, nekaj zalog se vam je nabralo, ne? In nekako, kako je prišlo do tega, no? Ja, v bistvu imaš prav, mi smo že kar domači tukaj pri vas na ETV-ju. Čeprav je treba tudi podariti, da je že več kot eno leto, oziroma že skoraj leto pa pol, kar smo bili na zadnji in to je bilo zelo, zelo, mislim, smo vas preveč pogrešali in smo kar mogli priti takoj. Ja, nekaj zalog se ne pa res nabrali in sicer naš celovečerni film, Veličastna zgodnja slovenskega naroda, je izšel na DVD-ju. In DVD-ji so sicer zaenkrat še strogo varovani, kot vidite, smo poskrbili za varovanje, ko jih smo jih prinesli samo k vam v studiju, tako da res smo to zelo resno vzeli celo situacijo, ampak smo prišli sem, da vašim gledalcem predstavimo ta naš nov film in morda, če koga zanima, tudi ponudimo. Vsekakor nevarnost se lahko skriva kjerkoli, tako da dobro varnostnik dobro skrbi za tele zaloge. Premiera tega filma je bila nekako pred enim letom in pol, tako nekako, še malo dlje. Ja, premiera je bila maja, lansko leto, tako da smo si res vzeli čas, da je zadeva išla na DVD-ju. Ampak, pač se vete, ko pravi, z dobre stvari se čaka, ne, in evo, mislim, da smo se dovolj načakali. Je pa malo izboljšana verzija, ne? Seveda, gor je nešteto dodatkov, nešteto, ko bi rekli, bonusu, kot bi rekli. Tudi film je za odtenek daljši, izboljšan in tako da res je vredno si ga ponovno gledati ali ga gledati nasploh, če ga še niste videli. No, jaz predlagam, da za začetek si pogledamo, kako ste sploh prišli do teh zalog. Ja, to je bilo zelo, zelo nevarna izkušnja, ko smo dobili same DVD-je in hvala Bogu smo vse posneli. Hvala, policija. Prejite hitro. Na sedež našega društva smo dobili en zelo sumljiv paket. Mislimo, da je bomba. Slovenskega naroda so prispeli. Bomba! DVD Veličastna zgodovina, za ko sem jaz zdaj sem... DVD! No, je bila kar grozljiva izkušnja tole, ne, bi lahko rekli. Ja, kar pa precej. Pač glede na to, da smo zdaj očitno neke slavne osebnosti, smo se pač bali, da nam kdo zavida, seveda v Sloveniji.
fušija pa to, ne, in smo se pač bali, da nam je kdo poslal kak grozilen paket, da smo predobri za njih ali pa kaj tacega, ne. Ja, to definitivno bi se lahko zgodilo, torej specialna enota je bila čisto utemeljeno. Ja, mislim, se nasploh tako je, ne, pač v Sloveniji, takoj, ko nekaj narediš, se bo pojavila ena skupina ljudi, ne, ki ni nič še naredila, ne, in bojo pač jezen na to, da so en drug nekaj naredili, ne. Brez specialcev ali pa ne, ne, to take vsi nekako nabereš v vsakem primeru, ne. No, nekako delujete že kar nekaj let, pa kako gledate na svoje delo? Se izboljšuje, ne? Se ja, definitivno napredek. Smo napredovali, pač tudi kar se tehnike same tiče, smo zelo napredovali tukaj. Jaz nisem toliko tehničen tip, to bo verjetno polmetic znal več povejati. Tudi v bistvu... Pa verjetno ti si bolj na vsebinskem področju, pa na igralskem. Kako lahko oceniš recimo svoj delež pri... Težko, jaz v bistvu se zelo težko gledam, ne. Tudi recimo, če ko vodim nekako oddajo tukaj na ETV, je zelo redko, da se gledam. Ja, pa vendar se moraš pogledati. Kdaj pa kdaj se pogledam, sam zato, da vidim, če sem slučajno skušal ali pa kaj tako, ampak drugače pa. Ne, nekako, mislim, moje igranje, ko pa vem, no. Pa v redu je, no. Jaz v bistvu zelo težko samega sebe ocenim. Kar se pa pač projektu tiče, pa itak je prišlo, bi rekel, do velikega napredka, zdaj v bistvu že delamo tudi, bi rekel, tudi tako, kakva bolj drugačna zadeva, ni zmer v bistvu sem mišljeno, recimo, sam komedij ali pa, bi rekel, tudi kar se komedij tiče, se mi zdi, da smo zdaj zelo napredovali, da so dosti bolj, bi rekel, premišljeni, da smo se navadili kamere, da smo se tudi navadili delak. Ne, in da se tudi se mi zdi bolj znajdemo zdaj že, da bolj znamo izkoristiti. Pač na začetku je pač vedno se še prevajaš, ne, zdaj smo se pa nekako že na vse to navadili. Tako da z razvojem smo mi popolnoma zadovoljni, gre pač v tista smer. Pa tudi čisto, kako bi rekli, vsebinsko morda v naših bolj komedijah, v takšnih projektih, recimo že zelo resno pristopamo k celi zadevi. Naprimer, če se vrnemo zdaj k veličastni zgodovini, v njej smo tudi pritegnili Edvarda Torbjanelija, to je nek svetovno uveljavljeni klavirski mojster, da nam je dal glasbeno podlago za eno izmed prizorov, prizor, ki govori o Ivanu Cankarju, in tudi recimo, da smo to dosegli, je na nek način bil za nas zelo velik uspeh, da smo lahko mešali nekaj zelo, ko bi rekel, resne ljudi, da so nam pripomogli k realizaciji takšnega projekta, kot je bil naš. In tudi smo pripravili nek video na to temo. Eno, hvala za istočnico. Ne? Najbolje, da se kar pogledamo zdaj ta video. Ne? Thank you.
No, vsebini samega filma ne bomo veliko govorili, ker namreč izdani so DVD-ji, na katerih si bodo lahko gledalci, ki ga bodo kupili, ogledali celoten film. Se pravi, za malo denarja bodo dobili veliko, ne, tako vi pravite. Zanima me pa še, film je bil nekajkrat predvajan že v tem času. Kako ste zadovoljni z odzivom? Ja, v bistvu pri meni je bilo kar nad pričakovanje. No. Vem, ko smo imeli premiero v Delovskem domu Trbovlje, smo imeli polno dvorano, kar nisem pričakoval, da bo. In ljudje so bili pač nad izdelkom zelo zadovoljni. Potem smo imeli še eno tako kratko, no, turnejco po Sloveniji, Zagorje, Hrastnik, Maribor, Trst. To je tako nekako, ja. Ja, do zabavnem skoč. Tako, ja. In posotno so nas so nekak film sprejeli, bi rekel, s zelo pozitivnimi občutki. Čeprav jaz osebno sem se bal, ne, kako bojo ljudje pač bi rekel, sprejeli našo interpretacijo zgodovine, ne, ker lahko se zgodi, no, da kdo ne, čist ne razume kakšne šale ali pa preveč resen. Tako bi tudi nekateri žaljivo vzeli ali kako. Ja, po večini so razumeli. Ja. V bistvu je film zelo humorno ranan in ko priješ do kakšnih politično nekorektnih stvari, smo nekako upali, da bo že tako upet v humor oziroma potek celega filma, da bo tudi to vzel v zakup z vsem ostalimi šalami, ampak po večini je res bilo za neko, ko bi rekel, drugačno razlago aktualnih dogodkov. Ne, ker, kaj pa mi je, mogoče se res tako zgodilo. Sam današnja družba uči drugače. Nekak naš geslo filmu je bila, če se vsi grejo neke novo pisanje zgodovine, samo pa še mi šli. Ne, kaj pa ne? Se to nekak je bila poanta. Ne, ja. Če pač nekateri vidijo neka zgodovinska dejstva po svoje, pa v bistvu jih lahko tudi mi vidimo, ne, po svoje. Ne. Ker jaz tako pravim, kdo ve, če je Primož Trubar res napisal katekizem pa abecednik. Ne. Jaz nisem bil tam, tako da... No, recimo, da določeni dokazi obstajajo, ampak... Ja. Dejstvo je, da si v zgodovino vsak interpretira. Vse danes, tudi če obstajajo konkretni dokazi, lahko dvomiš. Ne? Ja, ja, in pač mi dvomimo in interpretiramo na tak način, kot lahko vidite v tem filmu. No, še en skeč si bomo pogledali na temo filma. Ja, ko že govorimo o različnih interpretacijah zgodovine, ne, smo tudi pripravili, kako bi morda se določene sfere odzvale na ta naš film, če bi ga videli. Ne, in, ne vem, mogoče ne bi tako zelo bila navdušena in smo tudi na to temo pripravili en skeč. Halo, gospod predsednik, zdaj pa bi mene poslušta. Glej to, svinjarija, ne zaslišan. Tule, ta prizor s Trubarjem, same faršike knjige. Ja. Pa vsi vedo, da je prva knjiga, ki so jo prevedli slovenščina, Marksov kapital. Ja, seveda. Pa tole s Cankarjem prizor. Mislim, čist nič se ne podarja njegovo zavzemanje za socialistično mizo. Pa potem, kaj je bilo še tam? Ja. Prej, nič se ni omenil pri karantanci, da so oni prvi gojili bratstveni edinstvo. Dej se pozanimi, kdo je tole financiral oziroma kdo je odobril, da se sploh lahko posneli. Bom takoj na Viva film klical, da se preverja, okay. Naredi. Glej, tole videokaseto sem presnel tlede kopija. Zagotovi, da bojo najni nadrejeni dobili, pa da tole pač naprej pride. Zvinjarija. Sramota. Ona, tudi na Viva filmi bojo letele glave. Daleko sme sama. A bi mi da tole mogoče še enkrat pogledala? Če je drugi? Aj pa ne, jo. Ja. ...devetih italijanskih ofenzivak. Ne moraš pokazati, kako se italijana prihežene. Ampak totalen ideološki neprimerni. Ja, res je. Ano, že zapisujem. Zapisnik. Ja. Oprostite, druže Tito, tule pa ni za vaše oči. Naš varnostnik temeljito varuje tele DVD-je. Kot prvo, ker kot ste lahko videli, tajne službe prežijo na nas. Ne? Sicer to je zelo nevarno, da se k tem DVD-jem kaj naredi. To je treba zelo paziti. Se strinjam, vendar
če jih želijo gledalke in gledalci kupiti, nabaviti. Od, če jih pa želijo že, če nimajo kakih zlih namenov, bo naš varnostnik verjetno... sem trenutek... Zelo nevaren. Ja, ni se zaigrati. V glavnem, če bi kdo želel nek DVD, bomo zelo veseli, če bo izrazil interes. In naj nas kontaktira na loke.studio.info@gmail, naj gre našo spletno stran www.loke-studio.net. Lahko nas tudi spremlja na Facebooku, pač gre na Facebook in otipka Loke Studio in nas prek tega kontaktira. In mi bomo z največjim veseljem posredovali en lep sijajen DVD, ki vsebuje celovečerni film, dodatke, razno razne posnetke za kulisija, nekatere zmeh posnetke. Ne bomo neče dodatke. Ne vejo, kaj je. Ja, no, mislim, najbolj presenečenje. Ja. Najbolj presenečenje za vas. Vsekakor se pa splača. Tako da nas le kontaktirajte, pošečkajte na Facebooku in spremljajte še naprej. Če ne zaradi tega filma, pa definitivno zaradi vseh naših prihodnih projektov, ki jih bo zelo veliko. No, preden gremo na prihodne projekte, tudi te bomo danes malo omenili. Mogoče še nekaj o projektih, ki so že nastali. Begunka, Tajkunka je en izmed njih. Ki ste ga želela omeniti, seveda projektov vseh, ki ste jih že naredili, je preveč, da bi danes vse omenili, ampak dajmo jih vsaj nekaj. Begunka Tajkunka je v bistvu je vredna omenba zato, ker je ob izidu doživela kar velik odziv javnosti. Mislim, bili smo tudi predvajeni na Studio City, kjer smo v okviru pač teme o tem, o teh, satiri v Sloveniji, ne? Ker takrat je bil zelo aktualno pač glede tega, glede Hilde Tovšak in njenega pobega. Ne? Pa smo se malo pohecali, da smo jih mi v bistvu ulovili. Drugač pa ja, mislim, to je bil res en tistih mislim, ko smo to snemali, dejansko nismo pričakovali, da bo res tak velik odziv, ne, javnosti, ampak je nasploh bil, ne, in moram reči, da nam je dal to velik zagona za, bi rekel, naslednje, no, prihajajoče projekte, ne, da pač z velik truda se pač delič pride, ne. No, omenil si Studio City, je bilo težko priti nekako do tega, da se je predvajal v te oddaji? V bistvu smo poslali gor in so kar vzeli, potem sicer, vidite, v meni Studio City dejansko se je predvajalo na kar nekaj oddajah na Radio Televiziji Slovenija. V nekem dan trenutku je Bogdan Šteh, jedni izmed član našega društva, rekel, da ga je kar strah prižigati TV, ker ne ve, kje se bo še pojavil njegov obraz. In ja, tako da je res, potem so naš v bistvu še drugi obvešča, gledajte, tukaj so vas tudi objavili, gledajte, pošilja linke od, ne vem, Delo, Slovenskih novic, ko so posod objavljali nekaj v tem našem videu, dejansko ga kot nek članek malo da ne. In je res bilo zanimivo trenutke, ki so nam tudi drugi pošiljali, kot neki ljudje, ki nam sledijo na Facebook in podobno, so nam pošiljali linke, gledajte, tudi tukaj je objavljen ta skeč o Hildi Tovšak in je bilo zanimivo trenutke. In tudi, mislim, mi smo bili, tako ki je rekel, veseli in nam je res dal nek zagon za naprej. Je pa to pač en izmed naših takih skečev, ki jih delamo za neke aktualne dogodke, ko nam pač znese, ne, se jih je, takih teh skečev res ogromno, ki jih delamo iz, ne, iz danes na jutro za dogodke, ki so se zgodili včeraj. Ne. No, vse sem rekla, da imate ogromno za pokazati, ampak sedaj le si poglejmo Begunko, Tajkunko. Gospodje, pred nami je sledeča naloga. Včeraj, večer, je zaradi tehnične napake pobegnila pravnomočno obsojena direktorica enega večjih gradbenih podjetij, zdaj že v stečaju. Glede na starost in težo predvidevamo, da zmore peš približno 5 km na uro. Domnevno je pa ta hitrost še veliko manjša, zaradi velike količine denarja, ki ne bi se nahajala v njeni torbici. Postavili smo zaporo v premeru 90 km, zdaj bomo šli znotraj tega kroga in preiskali vse hiše, vsa gospodarska poslopja, vse lisiče lukne, vsako uto, vsako ptičjo hišto, še posebej pa vse, kar je in kar je hotel graditi Vegrad. Potem
Moramo biti hitri. Nismo jedini ki jo iščemo. Drugi, sve je spremno. Naša dijaspora u celoj Europi, pa i šire. Je li alarmirana? Ako ona slučajno pređe granicu, odmah će zgrabiti i zadržati dok mi ne dođemo. Dobro, to sad vemo. Lahko gremo. Gospodje, želim vam dobar lov. Ej, Tomi ni Novak. A nisem ga pozabil. Čas je, da se umažemo roke s čisto lopato. Še en že narejen projekt ste želeli omeniti, in sicer jutranji vlak. O tem boš ti povedal nekaj več, Vid? To je bil projekt, en pač kratek film, ki je nastal pač tako spontano, ko sem se enkrat pač predstavljal, kako bi bilo, če bi se enkrat srečala dva popolna neznanca na enem kraju in navezala pogovor in rečemo v relativno kratkem času nekako navezala in tak, ne bom rekel prijateljski stik, ampak pač nek, bi rekel, naklonjen odnos. Ne, in nekako, rekel sem, dajmo probati, ne, ker je bila zadeva malce drugačna, ni bilo pač, bi rekel, nekega direktnega pač tistega, mislim, humorja, ni bilo mišljen kot komedija, tako da ta projekt je nastavil kako leto, zato ker smo iskali glavno igralko dolgo in potem smo jo na srečo dobili. Eno leto ste iskali igralko? Ja. Tako zahteven projekt. Dobili ste koga? Treba je bilo najti eno igralko, ki bo zdržala recimo 10 minut, da drži film po konci. Dobili smo Lauro Zelenšek iz Trbol, ki se tudi ukvarja z režijo, tako da je bolj domača v teh stvarih. In moram reči, da je super opravila svoje delo, no, da je prišla tudi na snemanja pripravljena, vse je, cel dialog, vse je zdrdrala v enem šusu, ne, kar recimo za nas, ko dosti improviziramo, je bilo tako malo nepričakovano, ampak ona je vse lepo povejala, kakor je, tako da ona je v bistvu naredila ta film, ne, čeprav jaz še zraven nastopam, ampak jaz pač sem nastopil kot jaz, jaz sem tam mislil, da nisem nič posebej kaj noga naredil, ne, in bilo je pač bil je tak projekt, katerega je bilo treba, sem ga sam pač, mislim, sam hotel, no, realizirati, pač. Zelo redko jaz primem tudi za kamero, ne, tukaj sem pač še s pomočjo enega od naših kolegov, ki ga danes seveda ni tukaj, ne. Ne, ni ga tukaj. In sva pač skupaj pač prijela za kamero, urejala kadre. To je bila za pač za mene ena taka bolj nova izkušnja, ne, ker sem se enkrat, zdaj mi je bila potisnjena kamera v roke, pa snemi, ne. Je pa drugače, večino snemate komedije, ampak to si rekel, da ni komedija. So se ljudje tudi smejali dejansko zraven, ko so gledali. No, moja mama se je, tako da ona je zelo zahtevna, kar se tega tiče, ne, tako da če je njo smejali, ne. Ne bom rekel, da je glih drama, ne bom pa rekel, da je tudi komedija, pač zelo težko ocenim, pač rečem, kak je ta film. Odvisno, pač, tak smisel za humor ima človek. Ja, v bistvu not ni nič, bi rekel, nekih direktnih šal, mislim, nobenih šal, nisem pač z namenom, da bi, ker meni je zelo težko dejansko komedija pisati, ne. Ta film nisem pač pisal z namenom, da bo komedija. Probil sem pač neko zadevo, recimo, da bi nekaj drugačen naredili, ne, in da bi probali tudi pač nekaj novega, ne. No, nastal je tam približno 10-minutni film. 10-minutni film. Na ETV-ju ga bomo predvajali, ja, v naslednjih tednih, tako da si ga bodo lahko ogledali gledalke in gledalci. Mogoče še kaj, kakšen prihodni projekt, Matic? Več jih je, veliko jih je, lahko rekli. Ja, vem, da jih je veliko, ampak vseh ne bomo mogli spet omeniti, kajti vi ste tako kreativni, da ne gre. Omembe, treba je omeniti, da pripravljamo kratke spote za promocijo turizma v Zasavju. To je tudi nekaj zelo novega za nas. Nismo vajeni delati glih takšnih stvari, ampak mislim, da bojo zelo lepo uspeli, ko smo več mi zdaj že končali z njimi, zdaj so neki postprodukciji. Pripravljamo tudi nov celovečerni film, ki je tudi že zelo
blizu nekega zaključka, čeprav ga tudi že zelo dolgo delamo, ki ima za temo osamosvojitveno vojno. In, mislim, igrani film, ne dokumentarni, ker dokumentarni film s to tematiko smo že in posnili, smo še en igrani celovečerni film naredili. Se pravi, ta ni komedija. Je komedija, je zato komedija. Bo po moje zelo zanimivo tudi gledati odzive na ta film. Pa to, drugače pa tudi še vedno zelo poskušamo biti aktivni pri teh naših skečih na aktualne dnevne dogodke. Tukaj poskušamo tudi biti, ko bi rekel, da pilimo naš humor in naše snemalne in organizacijske izkušnje na teh takšnih kratkoročnih projektih. In tako dalje, pa kar naprej se nekaj novega pojavlja. Mm-hmm. Vedno smo zaposleni in aktivni in delovni, tako ali drugače. No, pri vas se res lahko reče, da se učite na svojem delu. Ogromno delate in nekako ves čas prihaja do Samo napredka, se učite, ne? Glavo skozi, sami se učimo, pa rata, karata. Mm-hmm. Časih. No, jaz upam, da vam bo še veliko ratalo, ne? Zdaj le čaka še ena prijetna naloga in sicer žrebanje. Ta težki del smo sedaj opravili, ne? V prejšnji oddaji smo spraševali, koliko let praznuje ansambel Zasavci, a odgovor je bil 45 let in je bil tudi pravilen. Prvi žrebanji bo prejel knjigo založbe Vet, roman Bojana Bizjaka Brihtanija, zgoščenko Zasavcev, ki je šla ob jubileju in stopnici za kino Zagorje. Tako da enega od vaju prosim, da izžreba. Deta se potruditi, no. Aha, bo takr varnostniku prepustila, ne vem. Seveda, sem. Zdaj le kar težko tole, ne, ki je odmaknil roko od DVD-jev, bi lahko že do česa prišlo, ne. Vem, ampak ja, dobro, dobro. Je še vse v redu, je vse v redu. Matic, kar poglej, no, če je. Aha, 45 let. Ja, to je pravilno. lepo pozdrav je napisal, zelo vljudo njega. Franc Lekše, Preširnova, to povem naslov? Ja, kar povem. Preširnova 47, 1410 za Gorjo Psavi. No, čestitamo, ne. Lahko tudi pokažeš, da bodo verjeli, da res to piše, ne. Lahko bi si tudi izmislil. Ampak dobro. Drugi žrebanji bo prejel zbornik prispevkov in razprav ob 20. obletnici manevrske strukture narodne zaščite in stopnici za kino Trbovlje. Tako da, aha, še enkrat varnostnik, ampak to je nevarno delo. Dobro, dobro, vse je v redu. Vse je v redu. Tako da, no vid, tega pa ti preberi. Odgovor je pravilen. Je pravilno, no super. Ja. Jaka Božič, Ostenk 6420 Trbovlje. No, čestitamo, ne? Lepa nagrada, tako da mislim, da bo vesel tale žrebanec. Prebrati moram seveda tudi še vprašanja za naslednjo oddajo. Katera založba je doslej televiziji ETV za nagrade literarne uganke podarila več kot 100 knjig? Mislim, da to vprašanje ne bi smelo biti pretežko. Prvi žrebanji bo prejel knjigo založbe Vet Jane Hartman Kranc, Poletje o zimi in Izpitno vino in stopnici za kino Zagorje. Drugi žrebanji bo prejel roman Carmen Muren na otoku in stopnici za kino Trbovlje. Tretji žrebanji pa bo prejel bon za manikuro ali pedikuro v novem kozmetičnem salonu Petra v domu starejših na Izlakah. Tako da nagrade so kar privlačne. Pišite nam s polnim imenom in naslovom seveda na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec ali pa po elektronski pošti na etvafna@elektroprom.si do 12. septembra. Tako, tudi tolo prijetno dolžnost smo opravili. Hvala vsem trem za obisk v našem studiju, seveda tudi našem varnostniku. Hvala za povabilo. Ja, bilo je zelo lepo po tako dolgem času ponovno se vrniti sem. Smo že zelo pogrešali. No, tudi jaz sem vesela in seveda vabljeni še kdaj. Zagorski park je v ponedeljek 19. avgusta doživel eno redkih inštalacij. Fotografska razstava pod okriljem TEDx Trg svobode z delovnim naslovom Rdeči X Volume 1 je odkrila potovanje rdečega X-a po Zasavju. Fotografije avtorja Tomaža Zupana prikazujejo Zasavje malce drugače, saj se na vsaki izmed njih pojavi omenjeni znak, ki poleg simbolne vrednosti kompozicijsko lepo dopolnjuje objektiv ujete podobe. Razstavo, katero je s kratkim nagovorom odprl eden izmed zasavskih organizatorjev TEDx-a Janez Lipec, mlajši, je dopolnila projekcija dveh kratkih filmov. Janez Lipec pa je za našo televizijo povedal.
Namen današnje razstave RedX Volume 1 je obeleženje prvega TEDx zasavskega dogodka TEDx Trg Svobode, kjer imamo na prikaz fotografije Tomaža Zupana z popotovanja X-a po Zasavju. Smo pa namenoma izpustili tudi par lokacij, ker v mesecu novembru v samem v Hrastniku pripravljamo že drugi TEDx, TEDx Trg Svobode, ki bo predvidoma 29. novembra v Delavskem domu Hrastnik. Omenimo naj, da so obiskovalci prišli iz vseh treh zasavskih občin, kar je več kot pohvalno. Zagorske krajevne skupnosti Franc Farčnik, Jože Marn, Rudnik Toplice in turistično društvo Roardi se že vrsto let trudijo, da se rudarska tradicija v Zagorju ohrani za bodoče rodove. Tako je bilo letos v okviru prireditve Prekmandel cvabil svojo deželo že sedmi skok čez kožo. Tradicija skoka sega v 16. stoletje, ko so na Češkem in Slovaškem sprejemali novince v rudarski stan. Po prvotnem običaju so novinci morali preskočiti rudniški jašek. Ko so odprtine jaškov postale preširoke, je skok čez jašek zamenjal skok čez kožo. Koža je kost telečega usnja z jermenom in pasovi, ki ga je imel rudar pripasanega tako, da mu je pokrival zadnjo plat. Po drčah se je na njem spuščal jamske prostore, kjer ga je varoval pred vlago. Danes skok opravijo tako, da bodoči rudari stopijo na sod, pred katerim dva starejša člana skupnosti držita kožo, predstavijo se in odgovorijo na morebitna vprašanja vodje ceremonijala, izpijajo vrček piva in skočijo soda k svojemu botru. Novinec namreč dobi skokom čez kožo svojega botra, zaščitnika, ki mu svetuje pri delu in življenjskih stiskah. Zagorju že nekaj let ni novih knapov, a vsakoletni simbolični skok čez kožo je dejanje časti mnogim rodovom, ki so več kot 250 let kopali premog, gradili mesto in lepšo bodočnost. Več po četrtek zvečer, ko bomo objavili daljšo reportažo. Pod Zasavsko sveto goro se nahaja idilična vasica Golče. Po strmem sponu oko pohodnika razveseli čudovit razgled na Zasavje in lepo urejene domačije. Zato ne čudi, da je bil to pred leti najbolj urejen gorski kraj v Zasavju. Ime vasice verjetno izhaja iz dejstva, da njeno širšo območje leži na Goličavi. Imajo zelo aktivno turistično društvo, ki se ponaša z 20 let uspešnega delovanja. Obletnico so praznovali v petek 23. avgusta, ko je bilo svečano odprt novi vaški dom. Na mestu starega so društva in vaščani s skupnimi močmi zgradili nov, lep in kraju primeren dom. Vaščani tudi sicer zgledno skrbijo za domači kraj. Mladi radi ostanejo doma, kar pomeni, da bo tudi v bodoče kraj živel in se uspešno razvijal. Ob otvoritvi doma in obletnici turističnega društva je izveden kratek kulturni program, potem pa je sledilo veselo druženje. Več pa v petkovi oddaji 7. Knjiga, ki vas v tem času popelje naravnost na sončni Mediteran, je roman Trboveljčanke Carmen Murn Na otoku. To je njen knjižni prvenec, čeprav se v pisanju preskuša že kar nekaj časa. V poletnem romanu je Carmen Murn opisala doživljaje treh prijateljic, ki se na poti odraščanja in sprejemanja odraslosti prebijajo skozi težke preizkušnje. Vse tri povezuje majhna mediteranska hiška na Jadranskem otoku, ki jo glavna junakinja zgodbe podeduje po babici in jo skupaj z očetom ureja v ljubko domovanje. Oče žal prekmalu zapusti zemeljsko obličje in glavna junakinja se mora v življenju znajti sama. Z veliko volje, poslovnih uspehov in prijateljev je kmalu na pravi poti, ki jo življenje prinese tudi srečo v ljubezni. Vsega pač mlad človek ne more imeti naenkrat. Ko se prepustimo toku življenja, se sprijaznimo z dejstvi in krenemo dalje, pa se odpirajo nova in nova vrata. Knjiga Na otoku nas napolni sončno, morsko energijo in nam daje upanje, da se vse stvari v življenju, pa naj zgledajo še tako hude, enkrat uredijo. Pogoj je le, da sami sebi dovolimo biti srečni in zadovoljni s tem, kar imamo. Ob tem pride tudi razumevanje drugih in sreča, ljubezen. Naj vam torej nikar ne uide prijetno branje romana Na otoku v kakšnem mirnem kotičku. Če pa srečate avtorico, pa lepo cukajte za rokav in ji povejte, kaj o zgodbi menite vi.
To pa je tudi vse za nocojšnji kulturni oddaji. Hvala za vašo pozornost in bodite z nami tudi prihodnjič. Nasvidenje. Kdo pravi, da ni fleksa po 50-am? Investicijsko zavarovanje Fleks za odrasle lahko do konca meseca sklenete s posebnimi ugodnostmi. Fleks za odrasle iz zavarovalnice Triglav.